Anja Fajon. Spoštovani, danes govorimo o tem, kako bi komisija delovala bolj učinkovito. Da, kakovostna socialna agenda, ki gre iz roke v roko s premišljenimi gospodarskimi ukrepi, je predpogoj za zmanjšanje brezposelnosti. Da, trajnostni razvoj bomo dosegli le, če bomo skupaj odgovorili na izzive klimatskih sprememb in globalizacije. In da, Unija bo vodilna globalna sila, če bomo govorili z enim glasom, a vendar komisija ne bo dosegla absolutno ničesar brez doslednega spoštovanja vrednot. In slovenski državljani so na dobri poti, da zgubijo zaupanje v komisijo. Potem, ko je ta komisija botrovala dogovoru o arbitraži med Slovenijo in Hrvaško in sodelovala pri odločitvi, da je to del hrvaškega pristopnega paketa, je sedaj neodločna. Zakaj se, spoštovani Timmermans, ne zauzamete glasno, da gre preprosto za spoštovanje mednarodnega in evropskega prava, za spoštovanje uglednih mednarodnih sodnikov o meji med državama, ki je bila sprejeta pred nekaj dnevi. In tega nas je lahko pravzaprav najbolj strah državljanov, ko bodo začutili, da komisija namesto interesu vseh državljanov Evropske unije dela zgolj v interesu nekaterih držav, posameznikov ali skupin, takrat bo prepozno za kakršenkoli delovni program in pa kakovostne politike. Hvala lepa.